Dobro jutro, ura je nekaj čez 8 zjutraj, danes sem vstal malo prej, grem v Gorico. Grem na eno zelo zanimivo stvar v Gorici. Kolega je odprl studio telesne kompozicije, tako da ful zanimivo in me prav zanima, kako bo potekalo to. Bomo naredili en vlog po res dolgem času, tako da to je to za enkrat, pa kar gremo. Evo, zdaj, ko sem na poti, lahko še povem, komu grem danes. V bistvu kolega, ki ga bom danes obiskal, je na frišno odprl svoj studio, metabolni studio, kjer ima več naprav, s katerimi meri telesno kompozicijo. Spravi, ima tisto komoro, kjer se ti usedeš noter in potem ti zmere tvojo telesno sestavo, pa koliko kalorij pokuriš na dan, kakšen je tvoj bazalni metabolizem in tako naprej. Pole zdaj kupil tudi tisto kolo za merjenje pole vatov in ostalih športnih informacij oziroma fizičnih zmogljivosti in tako naprej. Tako da v bistvu kolega, k kateremu grem, se imenuje Matevž Arčon. On je v bistvu doktor prehrane, študiral je na Škotskem. In v bistvu jaz sem ga spoznal v trgovini AVP Sport. V bistvu so že prej kolegi z lastnikom in on je tudi pomagal razviti par izdelkov v naši liniji. In ko sem ga spoznal, sem ugotovil, da je ful fajn človek, ful hitro smo se pokonektali. In to je bilo lani poleti. In pole lani jesen je začela sestra obiskovati faks v Izoli, se pravi kinezologijo, kjer študira magistrski program. In pole v tem cajtu sem ugotovil, da Matevž je tudi, da bo predavatelj, docent, prvo leto na fakulteti za šport v Izoli. In je pole vse se poklopilo, neka taka kao naključja, pa vemo, da pa je naključna ne obstajajo. In tako da polega je imela še moja sestra kot predavatelja in docenta v nekaterih izbranih predmetih. Mislim, da je imel prehrano, pa še en predmet, ker ne vem točno, kje sem pozabil. Tako da ja, poleg sta se spoznala tudi sestro in sestra tudi rekla, da je ful fajn tako kot človek, kot tudi kot profesor in predavatelj. Je pa Matevž tudi zelo zabaven in smešen človek, se kar rad šali. In tu me pravila pa sestra Tina, kako je, mislim, da prvo uro, jaz sem Matevžu predtem povedal, da moja sestra bo obiskovala njegove pač predavanja, ker tudi ona študira dol. Mu to povedal, pa sem povedal tudi sestri, da bo en izmed profesorjev ta Matevž, ker sem ga spoznal v trgovini. In potem je povedala zgodbo, da v bistvu prvič, ko je imela predavanje pri njemu, je tako na začetku šel po seznamu imen in potem je prišel do imena Tina Konjedic in potem je rekel, kdo je Tina Konjedic? Potem je dvignil roko in potem je rekel pred celim razredom. Samo da veste, jaz pa brat od Tine, sva kolega, ko da Tina bo imela pri meni ali 9 ali 10. Tako da, če koga tu moti, naj se pretoži. Mene to ne briga. In mene tako nasmejalo tisto, kar me je povedala. Še kamera me je padla. Ja, boh. V glavnem, mene je tista stvar tako nasmejala, sem si mislil pismo. Šele spoznala sva se, parkrat sva govorila v trgovini, parkrat sva debatirala, pa me ima že za kolega, me je prav prevzelo me. Tako da ja, Matevž je ful fajn, tako da se ful veselim, kaj bom izvedel danes, pa tudi potem naslednji teden sva se zmenila za podcast, tako da po tem vlogu po enem tednu bo pole na vrsti še podcast, tako da sem ful excited. Mogoče se je kdo med vami tudi spraševal, za ki the fuck nosim kapo. V bistvu tisti, ki me ne spremljate na Instagramu, pa niste videli. Ja. Sem se zabril, še vedno mi je grozno. Zaradi tega tudi malo nosim kapo, ker malo mi je mraz v glavu, malo pa mi je še vedno čudno. In ja, no,
Zadnjih nekaj par mesecev sem intenzivno razmišljal, da bi se zabril, ker v bistvu zadnja leta se mi tle od spredaj zmeraj bolj pozna, to izpadanje las in ni šlo nič na boljši. In se mi zdi, v zadnjih mesecih se je še malo bolj poslabšalo in je bilo res grozno videti ta moja frizura in vse. In pole sem malo govoril okrog z ljudmi in pole eden kolega mi je rekel, tudi malo v zajbanci, malo v smehu in je rekel, ti, ki te briga, bri se, zabri glavo, do repičke in hude bejbe padajo na obrito glavo, me je prav urilo. Tako da ja, pole sem se odločil, da provam, pač je tak prej slej besed, tako da zakaj ne zdaj. In pole v četrtek sem šel do mojega frizerja, Matjaž Konjedic, Simple brivec v Novi Gorici, po moje eden izmed najboljših brivcev in frizerjev v Gorici in okolici, tako da dajte ga počakirati, hvala Matjaž za vsa ta leta striženja. Tako da ja, sem šel tja na hitro, smo zabrili in je tudi to. Sicer tle na vrhu mi je pustil malo dlje, malo daljši in dejansko mi ni všeč, ker se mi zdaj še bolj pozna, koliko plješe imam. Tako da po mojem bo zdaj, se bom sam za vikend kar potegnil z mašinco, z nule in bo to, ja. Tako da še vedno mi je malo grozno se videti v špjeglu, po domače povedano. Malo se moram itak še navaditi na to, ampak ni pa tako hudo, kot sem mislil, da bo, no. Tako da se po mojem tudi, ker se bom prav na nulo ali pa na enko ostrihal, bo po mojem še boljše, ker ne bo videti toliko te razmerja las in kože. Je pa dobra stvar to, da lahko zdaj nosim kapo, ker prej jih nisem nosil, zaradi tega, ker sem se bal, da mi bo uničilo frizuro, ker mi jo je vsakokrat uničilo in že tako malo las, ko sem imel in pole še kapa čez, ni šlo skozi. Tako da to. In pa še ena dobra stvar je zdaj, da se ne rabim zjutraj delati frizure, pa tudi lase se mi takoj pošijejo, ne rabim fena, tako da ja, tu so neke dobre lastnosti, ampak pač itak je, ko je, ne, pred cajtom sem se ful sekiral, da teh mojih las, da mi spadajo, da se mi ne izboljšujejo, tle spredaj mi je zmeraj bolj poznat, pa vse to, kar prije zraven tega, ampak sem se sprijaznil s tem, ker pač to je itak, sploh pri nas moških je to genetsko, cela moja familija ima težave s tem, tako po tatovi strani, kot po mamini strani, moška žlahta, ženska žlahta, tako da ni. Zanimivo mi je bilo, da prvič sem opazil to, ko sem začel faks, se pravi, ko sem imel 19-20 let, takrat, ko prvič sem videl to na kamerah od odbojke, se pravi na tekmah, je ponavadi kamera snemala tekme od zadaj, se pravi od zadaj z igrišča, malo na višjem. In v bistvu, kadar sem jaz pole igral, sem videl pač, kako je bil ta kot kamere podol in sem pole videl, tako se dol. In takrat sem prvič pole videl, da tle gor nekaj ni v redu. In samo nisem vedel, pole, ali ima samo tako speštane lase, ali mi dejansko že se nekaj začenja, ne. In tisto je bil pole začetek. Prvo je bilo tle gore in pole je začelo počasi tudi tle od spredi. Recimo zanimivo mi je bilo, da v četrtek, ko sem se šel strižt, oziroma ko sem imel namen se iti strižt, sem v tistem dnevu od 3 različnih posameznikov slišal ono, pa dobro, kje se boš bril, beš v Turčijo? In je bilo prav ono, ja, imam 2-3 tavžent evrov, da grem v Turčijo, da si naredim kako je že, umetne vsadke, lasi. Ampak tudi tisto sem slišal, da kao ti ne garantira, ker v bistvu problem pri izpadanju las je, da v bistvu tvoje telo to tretira kot avtoimuno bolezen, se pravi, las je za njega tuje, začne metati ven. Tudi tisto, po mojem, ti ne garantira, da pole čez cajt se ti stvar ne bo ponovila in lahko tudi pole vržeš teh par jurjev proč, to besedo. Tako da ja, se sem razmišljal pred cajtom, sem razmišljal, da bi šel po tej poti tretmaju, se pravi, da bi začel z raznimi kremami, z raznimi valčki, z mikronidling, mikroiglicami, da bi se s tem pomagal, pa pole prije razne hormonske terapije, samo pole, ne vem, se nisem odločil za to pot, ker tudi ne vem, če bi videl rezultate, pa ta stvar ful košta, tako da
ja. Problem pri nas moških se mi zdi, ker je naša samopodoba, samozavest ful vezana na naše lase, se verjetno pri ženskah je tudi, ampak pri moških še toliko bolj. In še toliko bolj, če imaš težave z izpadanjem, z plešavostjo, se mi zdi, še toliko bolj. Tako da, če ne drugega, je tu priložnost zdaj za delo na sebi, se pravi, da bom delal zdaj na sebi, da me ta stvar ne definira in tako naprej. Evo nas, smo prišli. Tevš. Evo, tu je zdaj ta stvar, za katero smo prišli to. Pozdravljeni, jaz sem Matevž Arčon, vi ste v moji kleti zdaj, oziroma v mojem laboratoriju. Tukaj imamo par naprav za merjenje metabolizma oziroma presnove in telesne kompozicije. Vse naprave so uporabljene v kliničnem okolju, so testirane za validnost, reliability, ki ne znam v slovenščini povedati, oziroma ne pride na pamet. To mi je bil mene cilj dejansko, da en dan bi jaz ponudil to, kar se da dobiti na univerzah, ta high-grade equipment in ponudil isto kvaliteto merjenja, ali je to telesna kompozicija, vas zanima, koliko maščobe imate na sebi, koliko puste mase. Imamo dve metodi, bioelectrical impedance in BOT-POD. Obe metodi so validirani, oziroma napravi sta validirani, to je najbolj pomembno. Validirani v raziskavah z DEXA skanerjem, ki je gold standard za merjenje telesne kompozicije, in še najboljša stvar je indirektna kalorimetrija. Indirektna kalorimetrija je sama po sebi gold standard za merjenje porabe energije. Dejansko, če vas zanima, koliko kalorij porabite v mirovanju vsaj, to je gold standard metoda. Dejansko, če vemo, koliko kisika spravimo v sebe, koliko ogljikovega dioksida sproduciramo, znamo tudi povedati, koliko kalorij mi porabljamo v tistem trenutku. Okay? In zadnja naprava v laboratoriju je tukaj še Monarch LC6, to je leg ergometer, praktično uporablja, to je gold standard za merjenje, kako bi lahko rekel, maksimalnega doprinosa kisika VO2 max v kontekstu vadbe, naprimer super tudi za trening, za športniki. Dejansko to je tako nek Rolls Royce v raziskavah za endurance exercise, oziroma za kolesarje. Ne? In to je nekaj, kar imam, in sem si rekel, da bom ponudil tudi tako širši publiki, ne samo nekdo, ki hoče participirati v eni študiji, da bi lahko vedel, ampak tudi nekdo, ki sam zanima. Tako, evo, top. Tako da jaz bom zdaj tudi testiral, me bo dal Matevž prvo za basic metabolic rate, potem bomo šli pa še meriti, se pravi, mišično maso, pa fat free mass in fat mass. Tako še vedno ne gre. Ja, ne, ali v slovenščini, oprosti, sem te jaz zmešal. Ne, ni problema. Tako da evo, zdaj bomo šli skozi in se javljam potem. Ok, torej to je indirektna kalorimetrija, to bom pa dejansko pripopil jaz na eno napravo, ki se kliče Jaeger Oxycon. To so naprave, ki so univerze uporabljale, še vedno uporabljajo nekatere, ampak zdaj ne vem, prije kakšna novejša naprava. Jaz sem to dobil z Velike Britanije. Deluje perfektno, servisirano. In ja, to imamo senzor za kisik, naprimer, da bom pripopil na tako Hans Rudolf maskico, ki bo dal tako, in bomo merili vse tvoje vdihe in izdihe, in bomo dejansko tej senzori tle za CO2 in kisik bomo povedali, koliko dejansko porabiš. No, oziroma, to bom jaz povedal, ko bom na konci shranil Excel, pogledal vrednosti zadnjih 10 minut cirka merjenja in tako se zmeri bazalni metabolizem oziroma metabolizem at rest. At rest. Koliko ti porabiš, če ne delaš nič? Tako. Točno tako. Če ne delaš Netflix and chill. Brez chill komponente, seveda. Oziroma z chill komponenta, pa ne s tisto, ko mislite vi. Ja, ok, jaz moram še narediti tukaj kalibracije. Je par kalibracij, katera naprava seveda rabi, se mora kalibrirati za volumen. Tukaj skušam imeti vedno neko isto vlago, katero sem zdaj pozabil vklopiti, klimo. Sicer je idealno, da imamo vedno neko konstantno temperaturo. A ja, tudi tu vpliva potem. Seveda.
temperatura, vlaga, to vpliva na meritev. Hočemo imeti nek sweet spot za temperaturo med 25 in 22 stopinj, vlaga tam nekje okrog 60%. Ne preveč, ne premalo, konstantno. To je najbolj pomembno v laboratorijskem settingu, da imamo neko konstanten environment, konstantno okolje, vlago, temperaturo, da kontroliramo z čim več možnih stvari. Torej, praktično, jaz bom potreboval zdaj tvoje podatke, Jani, kot na primer tvojo telesno težo, višino, starost in tako dalje, te bomo zvali, te bomo zmerili višino. Za kalibracijo je pomembno, da se pač, koliko v študijah naredi takoj pred meritev. Okay. In torej se mora kalibrirati za volumen, da dejansko vemo, da se naprava koliko zraka je zajela in to se naredi s tako pumpo, se trikrat napumpa ponavadi. Tiste je nek referenca za volumen, se proklopi tukaj, to pumpo, se napumpa in dejansko ono se skalibrira, ker pozna, da tisto je točen volumen, če se ne motim 3 litre, ja, mislim 3 litre, in potem se lahko skalibrira za volumen. Okay? Ker kakšenkrat pride lahko offseta s časom in tako odločnih meritev, za kakšen procent, pol procenta, oziroma še manj. In je dobro, da vedno prej se skalibrira spet, da imamo točno meritev volumna zraka. Naslednja stvar so znani plini, tukaj je koncentracija znanih plinov, prav tako se skalibrira na podlagi s temi znanimi plini, da točno ve, koliko kisika, koliko dušika je v teh plinih in se samo skalibrira potem za meritev. Ok, torej bom to zdaj naredil, oziroma prvo moramo te zvajati in višino vzeti, ok? Torej, gremo. Jaz zdaj ti bom to pripopil gor in to mora biti kar in toliko tesno, ok? Samo da veš. Zdaj, da ta test je malo annoying, rabiš 30 minut, da se čim bolj zrelaksiraš, kar odleži se dol. Completely relaxed, čim bolj, kar se da. Ti moraš zaspati, to veš? Ja, se to hoče. Hoče, da priješ blizu dejansko tega. Nočem, da zaspiš, ker tisto bi bil sleeping metabolic rate. Ok, torej, ti zdaj samo zrelaksiraš se čim bolj. Test vse skupaj od zdaj dalje traja cirka 30 minut, če ne hočemo narediti koliko treba. Mi hočemo pripeljati dol naš sympathetic nervous system, malce znižati, da si ti malce bolj zrelaksiran in da priješ blizu dejansko spanja, v taki relaks, ampak nočeš zaspati. Torej tudi med testom dihaš normalno, ne govoriš. Idealno je tako, da to narediš prvi 20 minut, da se čim bolj relaksiraš, pot pa zadnjih 10 minut se zajamejo meritve, oziroma jaz sem pripopil na napravo prej, bo začelo meriti, tako že čez 10 minut. In zadnjih 10 minut, teh skupnih 30 minut, bom jaz vzel za analizo, da imamo čim bolj stabilne vrednosti. Super, Jani, upam, da si zaspal, verjetno si. Zdaj sem bil na meji. Super. Ja. Pa sem zadovolj v te pravi momenti. Ja. Čekaj, te zbudim z enim poljubom. Jaz pa vzamem vrednosti, ki so tako in toliko stabilne, v tej zadnji fazi. Torej imamo stabilnost tukaj, kar ponavadi si želimo. Idealno, da imamo proti koncu čim bolj, ampak tle si imel, ne vem, ali si zazehal ali je kaj ratelo in je takoj opazilo. To imaš CO2 in O2 vrednosti praktično volumen oziroma teh dveh. To bomo zdaj vzeli za analizo od tukaj 11 do 16, 5 minut je dovolj. Na podlagi študij 5 minut je minimalno, da vzameš. Če bi vzeli več, bi pol tako samo variralo malce bolj in ne bi dalo nek absurden višji rezultat. So študije na validaciji teh naprav, skupaj z gold standard metodo referenco. Torej, na primer, BODPOD in bioelectric impedance naprava, ki imam, so validirane na primer z DEXA. DEXA je zdaj že gold standard za merjenje telesne kompozicije. Zdaj so nekateri primanjkljaji in ene metode in druge metode, to moraš vedno upoštevati. In torej, kakšenkrat je bolj primerno uporabljati bioelectric impedance,
kakšenkrat bolj primerno uporabljati bot-pod, kakšenkrat tudi primerno uporabiti oboje in pol narediš tako en informed decision, katero se ti zdi bolj primerno. Okay? Ponavadi grem tako, da na podlagi populacije gledam študije, okay, na tej populaciji, na primer bot-pod se ni pokazal najboljši v primerjavi z enim gold standard metodo in torej uporabim bioelectrical impedance. Na primer, bot-pod so pokazali v malnourished individuals, tisti, ki imajo zelo nizk BMI, na primer, da ni najboljši način za meriti telesne kompozicije. Če se ne motim, je naredilo overestimate, koliko lean mass imajo. Ti govorim zdaj, nisem siguren, ali je lean mass ali fat mass, fat mass mislim, da je bilo. In torej, vzameš za malce rezerve tizga. In bomo torej raje uporabljali tega tle. Okay? Odvisi od konteksta. Ti bom naredil tebe oboje, seveda. In začnemo lahko z bot-pod prvo. Tako da se slečeš pred mano malce. Obljubim, da bom priden. Bot-pod, kako deluje, ti povem zelo na kratko. To je dejansko brother or sister to hydrostatic weighting. Dejansko, ko mi damo en predmet v vodo, izpodrivne nek določen volumen vode. Na podlagi, kakšen material je, tako rečeno, bo izpodrivno različne, na podlagi gostote, bo izpodrivno različen kvantiteto vode, kvantiteto volumna. In na tak način se računa densiteta, gostota, mislim, v slovenščini. Torej, mass divided volume. Namesto da uporabljamo vodo, da jeste zvahan v vodi z hydrostatic weighting, kar je bolj invazivno, tukaj je malce bolj simplificirano in bolj user-friendly. In torej, na primer, ti se samo daš noter, jasno, hočeš sleči čim bolj, da imaš čim manjši vpliv, oblek in tudi si hočeš dati zato je kapca. Swimming cap, tako ja. Kapca, zato je kapca. Tudi, na primer, ti zdaj nisi povsem obrit, idealno bi bilo, da bi bil povsem obrit in da imaš čim manj body hair, čim manj dlak. To je sweet spot, in da imaš samo speedo gor, rečeno. Ne vem, zakaj tega nisem rekel, bi ti mogel reči prej, da prejš v speedo. Pa cel bi se mogel obrit, pa brado obrit, ne? Samo spomnil za drugič. Ima en reference chamber zadaj, s katerim pošlje en tolk volumen zraka in na podlagi, koliko volumna imaš ti, koliko je tvoj volumen, in na podlagi tvoje teže zračuna, to je two-compartment model, pomeni, da lahko zračuna samo fat mass in lean mass. Samo te dve komponenti. Pod lean mass padajo tudi organi, ne samo mišična masa, tudi organi in kosti. Torej, ni res samo lean mass, ponovno je to research reče temu fat-free mass. Če ne imaš tudi lean body mass. Torej, bomo poznali samo te dve komponente, koliko maščobe imaš na sebi in koliko fat-free mass imaš. Torej, organi, kosti in tudi mišična masa. Vse te tri komponente, ko gre nekdo na dietu, se spremenijo. Če gre v kalorični deficit, pride do zmanjšanja, nekaj minimalnega zmanjšanja, bone mineral density, pride do atrofije tudi organov, ne samo mišic, mišice je en organ praktično. Ni tako specifično za tracking, ali si ti zdaj izgubil dejansko samo mišično maso, ali si dodal mišično maso z enega time pointa v drugi, med neko intervencijo, recimo začneš trenirati z utežmi, in hočeš povečati mišično maso ali pa da greš na dietu in izgubiš malce teže in ne treniraš z utežmi, torej ne boš zadržal toliko mišične mase, bot-pod ni najboljša metoda za tracking telesne kompozicije. Verjetno bioelectrical impedance lahko malo boljš, tudi tisto ni sweet spot. Najboljš bi bilo, če hočeš, ne vem, hipertrofijo meriti čez čas, mišično hipertrofijo, ultrasound, na primer. Bo tudi to prišlo. To in the future. Ja, zato verjetno bo toliko interesa, naprimer iz vidika spremembe mišične mase. Ni dosti psihopatov, ki jih zanima, koliko mišic so dali na sebe. Neki populacije, ne? Samo raziskave dejansko nas zanima, ali je ta intervencija boljša ali tej za povečanje mišične mase, prezervacijo, naprimer staranjem in tako dalje. Torej, bot-pod je ok, zelo dobra metoda, če primerjamo z DEXA, ampak je treba paziti v določenih kontekstih, je verjetno boljše uporabljati bioelectrical impedance. Zdaj, poznaš vse te Tanita vage, naprimer, se jih vidiš povsod, ne vse, Tanita je dobra znamka, ima validacijo za večinoma vagi,
ampak marsikatera nima validacije, ne, v študijah. Torej, če ti hočeš vedeti, da dejansko meri nekaj, kar pravi, da meri, ne, torej, koliko mišične mase imaš, koliko maščobe imaš, ne, mora biti tudi to validirano. Ne, in to se naredi s podlagi v študijah, da se vzame eno napravo in gold standard napravo, DEXA, ne, naprimer, in se primerja, ne, če dejansko ponovno vedno zmeri isto in tudi spremembe, ne, in tudi v različnih populacijah. Ok. Top. Eko, jaz sem malo prej zaključil pri Matevžu. Zelo zanimivo, zelo dobra izkušnja. Zdaj lahko še malo pokomentiram rezultate, ki mi jih je povedal Matevž. Spravi, ko ste lahko videli po vlogu, najprej mi je naredil analizo bazalnega metabolizma, spravi, koliko moje telo porablja kalorij in energije med mirovanjem, se pravi, ko je rekel že na začetku, se pravi, če bi samo počival, spal, Netflix and chill, bi porabil toliko pa toliko kalorij, to je bazalni metabolizem. In v bistvu pri meni je prišlo v mirovanju nekje 2450-2500, kar je ful visoka. Se pravi, jaz, da vzdržujem svojo težo, brez da bi karkoli delu, moram na dan pojesti 2450 kalorij, se pravi nekje okvirno 2,5 ure. Sej sem vedel, da imam nekje dobra 2 ure bazalnega metabolizma, ampak hkrati tudi nisem vedel, da je tako visoko, kar mi tudi po eni strani mi je zato tudi logično, zakaj vzdržujem težo in težko pridobim na kilaži, sploh zdaj, ker delam dosti v fitnessu in da mi je problem dobiti na mišični masi, zaradi tega, ker imam full kalorij za pojesti. Se pravi, osnovni metabolizem, poleg to moraš multiplicirati z stopnjo aktivnosti in poleg, če želiš pridobivati na teži, moraš vključiti še plus 250 do 500 kalorij. In jaz imam kar težavo pojesti zadosti kalorij in hrane na dan, zaradi tega, ker imam malo bolj občutljivo prebavo in ko pojem malo preveč, me poleg hitro zabije in zaradi tega me poleg teža drži oziroma gre zelo, zelo počasi gor. Tako da to je bilo prvo, potem si mi je pa naredil še analizo sestave mojega telesa, se pravi kompozicija, razmerje med pusto mišično maso in pa maščobno maso. In v bistvu prvo je naredil test s tisto napravico, ki mi je dal elektrode gor na telo in potem še v bot-podu. In v bistvu ta prvi test je pokazal, da imam nekje body fat okrog 16%, medtem ko potem bot-pod je pokazal in smo naredili 3 take teste, kar se mu je zdelo čudno, kako je prišlo do takih rezultatov. Je v bistvu pokazalo, da imam 5% body fat, kar je absolutno prenizko. In v bistvu to je Matevž komentiral tako, da v bistvu pri lean individuals, se pravi tistih ljudeh, posameznikih, ki so zelo vitki, ki jaz sem vitek, lahko bot-pod se zgreši oziroma imajo drugi testi boljšo analizo in ti podajo bolj natančne rezultate. Tako da smo zaupali te prvemu testu, ki je pokazal, da imamo okrog 16%, kar se mi zdi bolj realistično oziroma veliko bolj natančno, ker tudi recimo, če pogledam tudi na svojem telesu, tako na prvo žogo, če bi lahko rekel, glede na to, koliko sem je video trebušne in tako naprej, bi rekel, da imam okrog 15% body fata, tako da tisto se mi zdi bolj verodostojen podatek. Tako da, ja, zanimiva izkušnja. Danes nam žal ni ratalo testirati tudi mojega VO2 Maxa na kolesu, kjer bi lahko naredil tudi par teh šprintov, pa mi bi Matevž tudi pomagal pri teh intervalnih, pa kako bi lahko potem s treningom tudi dvignil, izboljšal moj VO2 Max. Tako da mogoče tisto bom šel še enkrat in še tisto pogledal in spravil še tisto. Tako da meni je bilo ful fajn, ful zanimivo, Matevž je res
strokovno pristopil do tega, pa se vidi, da ima res veliko strasti, veliko pasione za te stvari, tudi tako, ko je recimo predstavil na začetku, zakaj se je lotil tega, da je pač hoče približati te teste, ki se, če ne dobijo samo v laboratoriju, a pa univerze, želi to približati tudi splošni populaciji. Se mi zdi ful dober namen, ful dobro poslanstvo. Tako, če vas zanima več v tej smeri, če želite izvedeti, kakšno kompozicijo imate, kakšno je vaš metabolizem, kakšen je vaš hitrost metabolizma in tako naprej, vam zelo priporočam obisk Matevža in njegovega Metaboliko Lab. Tako da mislim, da se lahko veliko naučite o vas, o vašem telesu in tako naprej. Tako da s tem tudi zaključujem moj vlog. Upam, da bi bilo zanimivo, da ste spoznali nove stvari, da ste odkrili mogoče novo znanje in tako naprej. Bo pa, ko sem omenil že na začetku, naslednji teden snemamo tudi podcast z Matevžem, kjer bomo govorili o weight loss, weight management, obesity in pa tudi od športne zmogljivosti. Spravi, Matevž je doktor prehrane in docent na univerzi v Izoli, tako da ima ogromno znanja. Tako da jaz se ful veselim podcasta, ker mislim, da bomo predebatirali zanimive stvari in delili informacije, ki bojo koristile številnim. Tako da do takrat lepo bodite, pa se vidimo. Čau.